Hvaljen Jezus in Marija, naši zvesti gledalci. Srečen bo čas je sodoben filmski portret, ki odkriva ozadje vizionarskega dela Antona Martina Slomška. Iz številnih niti iskana pripoved o človeku, ki je globoko spoštoval okolje, v katerem je odraščal in pozneje deloval. Svojo odločnostjo in velikimi napori je domači kulturni prostor pomikal ob bok drugih evropskih narodov, ki so sredi 19. stoletja doživljali svoj preporod. Srečen bo čas je navdihujoča zgodba o človeku, ki je poznal slovensko dušo in ji vdano posvetil celo svoje življenje. Film je bil v slovenskih kinematografih predvajan v preteklem letu in je požel veliko zadovoljstvo publike. Ustvarila ga je ekipa studija Sipoš, ki se osredotoča na krščanske in zgodovinske vsebine. Ustanovitelj studija Sipoš in režiser David Sipoš je moj današnji gost in prav lepo te pozdravljam tukaj v studiju. Predlagam, da se tikava, smo stara prijatelja. Ja, lepo pozdravljamo tudi ti. Vsakič se je lepo vrniti v Maribor, a ne? Malce priti na obisk iz Ljubljane. Ja, moram nekaj posebno povabilo, da pridem, drugač kar ne. Smo kdaj na kakem snemanju tu v bližini, ampak tisto ne štejem glih kot obisk Maribora, tisto je čisto delavno. Delavno, ne? Ja. To pa je bolj sproščujoče. No, se tudi danes je delavno. Tako, ampak je tu sproščeno. Ja. Torej, jaz priznam, sem si film ogledala preko YouTube-a, torej Srečen bo čas, o Antonu Martinu Slomšku in moram povedati, da na začetku je tako moja ta slovenska, slovenski ponos bil nekje na 30%. In potem, ko sem si film ogledala, je skočil tako krepko čez to, tako da lahko rečem, da je en tak booster slovenstva in tega našega domoljubja ponosa. Kaj zate pomeni biti Slovenec? Ja, po eni strani je to mi bilo dano, nimam veliki izbire okoli tega, po drugi strani pa vseeno to odločitev. Se mi zdi, da se ljudje skozi življenje moramo za to tudi zavestno odločati in jaz sem se za to, da bom zvest Slovenec, da bom domoljuben Slovenec, na nek način odločil s tem, da sem si rekel, bom ostal v Sloveniji, delal tule slovenske filme, kljub temu, da za filmski svet je publika, ki doseže slovenski film, zelo majhna, včasih premajhna, da si rečeš, da se splača toliko sredstev nameniti v te minute in sekunde filma, kot jih potem ljudje lahko ogledajo si potencialno. Če bi delali angleške filme, je publika lahko x-krat večja. Ampak sem se odločil, da tudi Slovenija potrebuje takšne vsebine, da noben drug ne spregovori o teh vsebinah, kjer so mogoče meni blizu, ali pa da si noben o tem ne upa spregovoriti in zato je odločitev, da sem Slovenec in delam slovenske filme, vsekakor tudi zavestna reč, kljub temu, da mi je bilo to položeno v zibelko. Srečen bo čas govori o Antonu Martinu Slomšku, našemu prvemu blaženemu, našemu velikanu slovenstva, bi lahko rekli. Srečen bo čas, že ta naslov je tako, te pritegne, kakšen čas, sreča, da, je sploh sreča, zakaj takšen naslov ste se odločili? Ja, ker težko je včasih iskati naslove za filme. Hočeš not zajeti življenje recimo enega velikega človeka, kjer bi lahko izpostavil 10 stvari, ki so zelo pomembne in kjer je naredil nek velik preboj. V filmu se pa moraš vseeno odločiti, da eno stvar izpostaviš. Tudi ta film je en tak velik mozaik različnih zgodb, različnih motivov, ki se pojavljajo skozi njegovo življenje in mogoče skozi neko prizmo nas, ustvarjalcev. Ampak se mi zdi, da je Slomšek živel na enem takem prelomu, ko si je rekel lahko, srečen bo čas, ko bomo vsi Slovenci držali skupaj, ko bomo vsi pod eno državo, ko bomo vsi pod eno mejo, pod eno škofijo. In to, ta njegova misel, ki sem jo jaz zaznal skozi njegovo delo in skozi njegove besede, se mi zdi, da je še vedno aktualna. Še vedno se moramo Slovenci spodbujati, da mogoče ta čas, ko bomo res lahko srečni skupaj, šele pride in da moramo za to delati. In ni konca ob tem, ko je se Slovenija osamosvojila, ampak ljudje moramo biti še kako drugače združeni kot samo pod eno državo in eno titulo, ampak moramo za res skup držati. In Slomšek je takrat res šel skozi take turbulentne čase, ko je zelo vidno bilo, da Slovenci niso pod eno državo, da vlečajo na različne smeri,
In on bi takrat rekel sam pri sebi, srečen bo čas, ko bomo vsi skupaj. Zdaj smo, ampak še vedno se mi zdi, da se moramo tule veliko truditi, da mogoče bo pa še boljše, če bomo se trudili za boljšo Slovenijo, za boljšo ohranjanje slovenskega jezika, torej, da bomo res lahko srečni z, pod eno velik, po enim velikim okriljem slovenstva. Ja, nekako, tam je bil sovražnik veliko bolj zunanji, ne, v času Slomška, tukaj pa je sedaj notranji, ne, že samo gledamo ta angleščina, ne, ja, na ja. Telefonih otroci, ne, mi, torej, globalizacija, vse to prinese in morda je ravno prav čas, pravi čas, ta sedaj, da je takšen film prišel ven, da nas malce spomni, zakaj vse so se dansko borili naši predniki, da smo danes lahko tukaj, kjer smo. In kako pa je prišlo do ideje? Zdaj, ti si obiskoval gimnazijo Antona Martina Slomška, veliko tudi Maribor je povezan s Slomškom, ti naši štajerski kraji. Si vedel že od začetka, da bo to nekaj na tvojem repertoarju ali je to prišlo tako samo? Drugače, pot do tega, da en tak film nastane, ponadni kratka. Samo idejo sem že kar veliko let nazaj predstavo gospodu Ivanu Štohecu, ki je bil torej, in je direktor zavoda Antona Martina Slomška, torej gimnazije, kamor sem hodil. Tudi eno tako gledališko predstavo v Slomško sem že 10-11 let nazaj naredil, v času, ko je bil Maribor Evropska prestolnica kulture. Seveda me Slomšek spremlja že od gimnazijskih let naprej, ampak takrat se nisem in se nismo toliko poglabljali zdaj v njega. Pač gotovo je bila ena ura nekje pri kakem predmetu, ko smo se v njem kaj učili. Ampak sem vesel, da zdaj, ko je ta film narejen, bodo imeli učitelji, profesori na tej šoli, direktor na tej šoli, res en tak izdelek, ko ga mogoče zelo na začetku dijakom v prvem letniku pokažejo, glejte, sem ste prišli pod to okrilje tega imena in kaj to ime nosi za seboj. In bodo v eni uri in pol spoznali to veličino tega gospoda iz naše slovenske zgodovine, ki nas more res se čustveno dotakniti, da ga nosimo potem tudi naprej. Zelo malo se nas dotakne, če to samo preberemo nekje na neki Wikipediji ali pa nek kratek življenjepis. Hitro pozabimo take ljudi, za tisti test pri slovenščini se že zapomnimo, kje se je kak človek rodil, pa kaj so njegova glavna dela, ampak to ponavad pol zbeži iz glave. Zdaj bo pa to res ena taka priložnost, da se spomnimo Slomška, tudi malo tako, ko jaz rečem, iz mesa in krvi, torej, ko je bil fant 15 let star, kako je takrat prestajal, kakšne preizkušnje, kako se je on obnašal kot škof, kakšno prezenco je imel. In film nam dopusti, da se lahko vživimo v lik, ne samo prek črk in besed, ampak tako z vizualno podobo, ko nas res povleče, da se vživimo v tisti čas in tisti trenutek, ki ga je živel. Ja, to je ravno ta čarobnost filma, ne, ki ti v eni uri in pol, na primer, toliko čustev lahko zbudi. Tudi jaz moram reči za tvoj film, da je veliko teh čustvenih, kako bi rekli, raznih, tako od smeha, tako do žalosti, tudi robčke si morajo gledalci pripraviti, namreč so zelo eni takšni čudoviti deli o materinstvu, o tem, kako domovino čutiti kot svojo mater, kot torej, ne, mamo. Zdaj, kako pa je prišlo potem do scenarija, do... Ta začetek nastajanja filma, torej ideja je bila predstavljena že tako vrsto let nazaj, potem pa sva z gospodom Štahecom končno se lotila fundraisinga oziroma pač zbiranja sredstev, obiskala že pravzaprav vse potencialne župane, ki so povezani, torej kraji, ki so povezani s Slomškom in potem je prišla korona, glih naslednji mesec, vsi so rekli ja, ampak pol pride neki tazga, ki cel svet zabremza, smo predstavili še za eno leto naprej, ampak mogoče je bilo čisto redo, da je ideja še malo zorela, da smo malo razmišljali o tem, kako bi ta film pravzaprav zapakirali. Je pa ta film en tak, tako sem že omenil to besedo, mozaik različnih pristopov, da ga je težko pravzaprav dati tako čist pod en kratek opis, ker gre za pravzaprav je zanimiv film že z tega vidika, da gre za 4 režiserje. Torej sem samo en izmed 4, kljub temu, da pač sem gotov bdel nad celoto,
pa nisem imel prek recimo režije igralcev na setu, nisem imel prek animacij, ki so se dogajali, nisem imel prek okvirne zgodbe, ki je tudi postavljena v ta film. In ta film proba osvetliti Slomška res na nek tak sodoben način, ne da samo zvemo neke podatke. Marsikdo v tem filmu ne bo našel čist vseh podatkov, ki si bi jih želel. Kjerega leta je še šel na kak sestanek ali pa kaj tazga. Sej vem, da je to vse pomembno, ampak na srečo je to vseeno en tak kreativn, malce umetniški pristop, kjer si lahko privoščimo neke svobode in smo se odločili, da ene stvari pač spustimo. Zato, ker moramo kdaj poslušati kako njegovo pesem ali pa moramo kdaj gledati samo kraje, odkoder je on bil ali pa moramo kdaj se vživeti v eno situacijo iz njegovega otroštva, ki nam pravzaprav ne pove veliko faktografskih podatkov, ampak nam samo pove, a je on že takrat ratal tako trden človek v svojih odločitvah. In ta nastanek scenarija je tako v glavah mnogih ljudi bil, od tega, da nekdo si zamisli nek okvir, do tega, da nekdo potem dodaja, kakšne animacije, zakaj animacije, kjer je delčki življenja so v animacijah. Da potem recimo tele igrani prizori, torej dva dela v filmu sta tako res prav zaigrana, eno je iz njegovega otroštva, leto 1815 recimo, eno je iz leta 1848, a ne, tudi tako burno leto vstaja narodov in to je pravzaprav tudi mogel nekdo naštudirati, torej recimo v tem primeru Matjaž Feguš, okvirno zgodbo, potem sodelavka Elza, animacije, sodelavc Zvit. Tako, več nas je bilo, ki smo prevzeli določene aspekte tega filma. Vsekakor pa jaz malo moram nositi glavo, da če kaj narobe, da se potem mene linča. No, pa to je tudi pohvala pride na pravo vše stane. Omenila sva prej škofijsko gimnazijo. Notri je v filmu opazimo torej tudi ene izseke. Najprej morda ni čisto jasno, zakaj gre en profesor, ki je pred torej učenci. Kaj ste želeli s to zgodbo o tem profesorju na škofijski gimnaziji povedati? Ja, tale je okvirna zgodba, ki pravzaprav se skozi celoten film vleče in je tudi zanimiva čist z tega filmskega vidika, mogoče tako, da ima zelo malo besed. Takrat končno opustimo dokumentarizem za sabo, besede, ki so nam odveč za sabo in gremo v eno tako meditativno stanje z profesorjem, ki je tik pred upokojitvijo. Čustva v enim takem obdobju so najbrž kar močna za nekoga, ki je celo življenje žrtvoval za to, da podaja znanje naprej, po drugi strani pa tudi vzgaja naslednje generacije. Ko mu enkrat odzeti ta smisel, mora pravzaprav znova usmisliti svoje življenje za naslednjih 10, 20, 30 let, ko ne bo več imel tega stika. In ideja za tole okvirno zgodbo se je pravzaprav porodila v enem kratkem zapisu Antona Martina Slomška, ki sem ga prebral, kako je na nek način potarnal nad težkim delom, ki ga ima z predstavitvijo škofije in da on pravzaprav od tega nič ne bo imel. Da je to nek trud, ki ga daje v to v neke prihodne generacije. Časi se malo sprašuje o tem, kaj je vsega smisel tega trpljenja in tega, da pravzaprav delaš za neki, od česar ne boš videl sadov sam, ampak tako kot je Slomšek takrat vedel, da dela nekaj za prihodne generacije, da se trudi združiti Slovence, ampak to njemu osebno ne bo nič koristilo, ve pa, da bo to koristilo generacijam še in še in torej 200 let še vedno to koristi. Tako je tudi z enim profesorjem, ki pravzaprav predaja znanje, vzgaja. On od tega nič kaj konkretno ne ve, kaj se bo zgodilo s temi učenci. A bodo zašli na prave pota ali na slabe pota? A bodo ponesli to znanje, ki so ga dobili v dobro korist ali v slabo korist? Pravzaprav se on trudi z nečim, nad čimer nima nobene kontrole. In tu se mi je zdela taka povezava zanimiva, torej vzgojitelj Slomšek, vzgojitelj profesor, delati za prihodnost, brez da veš, da boš imel sam od tega direktno korist. In potem se je razpletla tale okvirna zgodba, ki na nek torej čist bolj umetniški način predstavi eno izmed Slomškovih težav ali pa dilem ali pa aspektov njegovega življenja,
ki so se mi zdele zelo pomembne in ki so mene se osebno zelo dotaknile. Upam, da so se zdaj gledalca prek te okvirne zgodbe, ki je tudi tako zelo čustveno naravnana, sej ni nujno zdaj, da bo gledalec zvedel veliko faktografskega o Slomšku prek tega najbrž nič, bo pa začuto, da je tudi Slomšek bil en tak človek, ki se je trudil za boljšo dobrobit prihodnosti. In tukaj je nekako tudi povezava z vsemi starši, torej tudi ti si starš, jaz sem, ki to znanje otrokom predaješ, tudi ne veš, koliko ga bo ostalo. Ne? Naprimer, naši starejši gledalci, ki so se upokojili, že ti spomini vračajo nazaj, ne? Je tako, za vsak se najde notri. Ne? Ampak ste pri tem filmu šli tudi en ta nivo više z animacijo. Ne? Namreč naenkrat srečaš nekaj risanega in potem že pomisliš, ali je to risanka, ali je to film. Potem vidiš, da je to ni več prav, ni tista risanka, kot bi pričakoval. Ne? Mislim, da je to tvoja sestra tudi veliko pripomogla, ne? Klarisa, sipaš. Ja. Tu smo se lotili kar ene take novega pristopa animacije. Ima malo poseben izgled, zato ker so vsi karakterji v tej risanki zelo človeških proporcev. V risankah smo ponad navajeni, da so karakterji malo posebni in potem se lahko tudi gibajo malo drugače. Tule se gibajo zelo človeško. To pa je tudi z enega vidika, zato ker smo pravzaprav na začetku vsak kader te risanke posneli, ga prerisali, potem tako več sličic na sekundo je Klarisa prerisala. In potem z umetno inteligenco si malo pomagali, koliko je pač inteligentna, včasih tudi ni ful inteligentna, kot si bi človek želel, ampak si pomagali za te umestne sličice, imaš potem svobodo menjavati, ne bo narediš čist druge oblake, kot so bili v resnici, človeka lahko malo preoblečeš, recimo igralec, ki je igral Slomška v animacijah, Dejan Kikec je imel, tako če bi ga pogledali na fotkah iz seta, kar kakve napake, pri te brado smo poskušali narediti čim bolj Slomškovo, čelo smo poskušali narediti čim bolj Slomškovo, ampak bolj se je to prerisalo in izpade tako dost bolj Slomškast, kot bi drugači igralec sam po sebi lahko bil. In to so ene take reči, ko so nam bile zanimive. Smo pa pri animacijah pazili tudi na to, da dodamo nekaj originalnega v animacije in to je bilo, da smo tam ukomponirali Slomškove tekste, torej takrat slišimo res njegove besede. To, kar je on zapisal, takrat slišimo torej igralca, ki je govoril po njegovih zapisih te njegove besede in se mi zdi, da potem animacija te popelje in tak res Slomškov svet čist nek drug pristop je k temu, kako podajati eno osebino in tu smo res lahko vzeli neke tekste, ki so se nam najbolj dopadli iz njegovih zapisov. Ja, to je res, kar tako te nekako ponese nazaj, da vidiš, wow, pa to je bil res Slomšek, zdaj, če se po domače izrazim. Ne? Ja, ja. Res lepo in nežno in tako lepo ukomponirano. No? Zdaj, govorila smo tudi o dveh igranih delih, če še malce zdaj ostanemo na začetku pri vsebini, pa bomo potem. Spoznamo Slomška mladega, torej ta ključ, kako je naslov prvega igralnega. Ključ na obzorju, ključ pod naslov, ja. Tako, ja, pod naslov, kjer spoznamo od enega otroka, starega 10-15 let, nekje tukaj, ne, ki se igra z drugimi otroci, ki zaide v neko nevšečnost. Kako ste izbrali ta prizor? In to sporočilnost, to, da je dansko ta borba za pravico, ki si jo tudi Slomšek kasneje se zelo prizadeval. Ja, mi smo tako, v osnovi smo res veliki navdušenci nad igranimi filmi, zaenkrat nam veliko krat finance ne dopuščajo, da bi bil to zdaj celo večerni igrani film v Slomško recimo in je tu pol ta neka kombinacija, ampak hočemo vključiti v dokumentarne filme tudi igrane prizore. V tem filmu smo se odločili celo za dva taka delčka, ki sta samostoječa. Po eni strani je to tudi zanimiv pristop iz tega vidika, da lahko nekdo, ki mogoče kaže ali pa hoče predstaviti Slomška eni mlajši publiki, pokaže samo ta 20-minutni igrani del in z eno zgodbico vzpostavi pogovor, diskusijo o Slomšku pri, ne vem, desetletnikih ali pa srednješolcih, ki jih mogoče ne bi še zanimala. Neka čist zgodovinska vključenost Slomška v jezikoslovje in vse ostale težke reči. Je pa tale igrani film, ki se dogaja leta 1815, smo si zamislili,
nastavljen v filmu, torej v celotnem dokumentarcu, ravno iz tega vidika, da vidimo, da se ne en svetnik rodi že svetnik. Ja, da mora iti skozi marsikatero preizkušnjo, skozi marsikatero odločitev za dobro in da to ni enostavna preizkušnja. Ljudje imamo v življenju vedno neke posebne okoliščine, ki nam ne čist enostavno polagajo, da se vedno odločaš za dobro, ampak včasih te nagiba k nečemu slabemu. Nismo zašli tu v nek ekstrem, ampak se je mogel mlad Slomšek tudi odločiti, da da naredi objektivno dobro, ali pa da je naredil tudi kako napako, ali pa da je kdaj kaj zamočal, ali pa da se je kaj zlagal. Tako se mi zdi čisto nerealno predstavljati življenja nekih svetnikov, tako kot da so že od maminega mleka naprej svetniki. Pravzaprav se je nekje mogel tudi on obrusiti. Ampak če vidimo, da se je znal obrusiti, da se je mogoče tudi kdaj stepo, se ne vemo. To je tako malo naša interpretacija njegove mladosti. Mogoče se ni nikoli stepo, ampak mogoče pa se je, bil vaški otrok, ne? Da ga pokažemo tudi skozi to, da je čist navadno človeški, otrok bil. Ne? Tako, čisto ja, da je čist človeški. In da mogoče s tem dobimo pol gledalca lažje k temu, da mu predstavimo, glejte, sej tudi vi ste poklicani k temu, da delate dobro, da ste na poti svetništva, tako je bil Slomšek. In Slomšek je tudi ni štartal iz tega, da je imel vse popolne pogoje, oziroma da je imel enostavne odločitve, da se je vedno enostavno bilo odločiti za dobro, ampak z neki truda in z neki napora se je potem odločal za to. In ta film smo snemali v enem takem poletnem tednu, konec poletja, na planini pri Sevnici, kjer smo najdeli prave prostore, ki izgledajo, kot da so ponikvane. Ampak, tudi ta dialekt je zanimiv, ne? Ja, iskali smo torej tudi igralce z tistega konca. Narediš torej audicijo prav v nekem takem kraju, zato da bi res se samo lokalni igralci javili in potem seveda, ko se to po Sloveniji razve, pridejo tudi iz Kranja in podobno. Rečeš, ne hoditi iz Kranja. Ampak smo imeli kar srečo z igralci, da smo našli take, kot smo si želeli. Tudi tale Slomšek je bil, to je drugače en Ožbej, bil zelo zanimiv. Prvi se je prijavil, tako si rečeš, ok, pač en se je prijavil, gledaš vse ostale, na koncu se vrneš k njemu, ker je tako res je imel nekaj teh Slomškovih prodajalnih, ali kako bi rekel, atributov, ja, tako je, znal je prodati. Taki prisrčen je bil, takoj ti pade v oči, ja, ko ga pogledaš. Ja, zelo poseben fantič in smo bili zelo veseli, da je on bil, ker se mi zdi, da je kar oživel eno tako vlogo mladega Slomška. In tudi ta snemanja so pol precej posebna, ko dejansko preživiš en teden z mladino, nekje v enem koncu Slovenije in ustvarjaš eno tako zgodbo. Igralci se povežajo med sabo na čist nek poseben način, ko vidiš, da postavajo prijatelji, da se neke nove vezi pletejo med njimi. In to je en taki res čar snemanja takih zadev. Ja. In potem iz te nežnosti začetne, no se tudi tam je malce bolj takšen prizor, ne, na začetku, ampak potem pa pridemo v ta drugi igrani, če še ostanemo pri igrani deli, ki je pa tako, da ne veš, ali se še vedno gledaš isti film, ali si že kaj zamenil vmes program. Namreč ta res življenjskost tistega časa, tista zanimivo je ravno to, ne, da si je Slomšek, vse meni, ne, Slomšek si je prizadeval za to zedinjenje Slovenije, ne, Slovence povezati skupaj, ne, na eni strani Nemci, na tej strani smo Slovenci, ne, pa vseeno sedaj smo povezani, ne, pa smo še vedno tako presneto ljubosumni, ne, in ravno ti o gruntu, kjer je bila pač govora v tem drugem delu, še vedno bomo se našli, da bi pa koga okrog prinesli, zato da bi naš grunt bil večji, ne, ampak ja, v tem delu potem spoznamo pa Slomška z enega drugega vidika. Tako ja, leta 48 je bil Slomšek že škof, bil je že gospod. Situacijo, ki smo jo pa hoteli predstaviti, smo pa na začetku dali čistko v enega kmeta in enega odvetnika, notarja, kjer se začenja dogajati nek problem. Ta problem je tudi zdaj malo iz tistega časa, da so se take stvari dogajale. Slovenci eni niso razumeli nemško, eni so potem izkoriščali to. Tako kot si razložila, pač gre za
nekaj problematičnih ljudi, ki hočejo malo svoje soslovence okoristiti. Slomšek pa potem pride v to situacijo precej iznenada, zato ker prvi del tega kratkega igranega filma gledamo res samo tega kmeta v tej njegovi situaciji. Ko pa Slomšek prija, se pa vse skup malo spremeni. Takrat je tudi škof, knjezo škof je takrat bil, imel neko posebno veljavo. Ljudje so utihnili, ko je prišel v njihovo sredo in je to pomenilo tudi, da jim je lahko v tistem trenutku povedal, da dejte se spoštovati, dejte skup držati, ker noben drug ne bo za to skrbel, da bomo Slovenci obstali. In tudi tam eno tako zelo pomembno sporočilo poda, torej čist drugač kot takrat, ko je bil še otrok, ko se je še sam izoblikoval, ampak tu je pa že imel eno tako veljavo, da je lahko Slovencem dal eno zaušnico in jim rekel, dejte se spametovati. Zdaj mislim, da sva dosti takšnih privlačnih opisov vrgla, da naj gledalci si raje pogledal, ne bova vsega izdala. Vseeno pa imava potem še med temi deli zelo profesionalno, z zelo temi studio Sipoš namreč dela čudovite kadre in to je, mislim, da je v svetovnem merilu skoraj, da ni takšnega, no razen kakšni mogoče ameriški studijima, ne bova sedaj v tem najboljše kadre. Z temi dokumentarnimi deli. Notri vidimo doktora Aleša Mavera, torej nekatere profesore še iz Škofijske gimnazije, potem druge sloveniste, eksperte na tem področju slovenskega jezika, zgodovine, dr. Stane Granda, vse te. Kako ste jih izbirali? Sicer vložki njihovi niso predolgi, nekako prav pašejo notri, toliko, da usmislijo tisto dokumentarno stran, ki nam je manjka. Ne? Ja, dokumentarnemu filmu v vsakem primeru eno težo dodajo posamezniki, ki se s tem človekom ukvarjajo profesionalno, ki imajo o njem zapovedati tako življenjepisne podatke, kot tudi čisto neke znanstvene ali pa potem poljudno znanstvene podatke, ki nam koristijo, kako na tega človeka gledati. In tu smo imeli kar eno kopico strokovnjakov, ti si jih že par naštela. Postavili smo jih v malo različne situacije, kar se tiče vizualno, nekateri so recimo v stolnici v Mariboru, eni so v knjižnici, eni so pa tudi tako studijsko postavljeni, kjer so v ozadju narisane grafike, recimo nekih hribčkov ali pa nekaj tazga, kar je tudi recimo v Slomšku zelo blizu. In ta njihova pripoved pravzaprav služi za čisto to bolj faktografski del, da zvemo o njegovem življenju še strani strokovnjakov, kaj je počel, zakaj je to pomembno. Tako sem rekel, je tu veliko podatkov, ki so spuščeni, oni so imeli intervjuje veliko daljše kot to, kar smo lahko v filmu uporabili, ampak smo poskušali izbrati res tiste ta najpomembnejše. Čez ta dokumentarni del so pa spet igrani prizori, torej brez sicer zvoka, ampak reprezentacija tega, o čemer oni govorijo, kjer smo potem Slomška v razno raznih situacijah morali spet posneti, iskati v Sloveniji kraje, ki izgledajo še kot leto 1800 in nekaj. In bil spet en poseben izziv, ampak dodajeno tako zelo pestrost, da često vidimo tudi njega v akciji o tem, čemer razlagajo. Smo pa poskušali film tudi potem dati nekatere delčke samo teh krajev Slovenije in ene dve pesmi, ki jih je tudi Slomšek spisal. In to na koncu prav tako lepo paše kot zaključek, ja. Da en hribček bom tako, kupil. Tako, tem še. Tako. Kaj pa snemanje, če gremo malce še tehnično pogledati, ja. Kako dolgo je trajalo, kakšna ekipa je sodelovala? Ja, ta film je drugače kar dolg razpon imel, koliko časa smo ga snemali. Zdaj recimo ta igrani del smo v enem tednu posneli, kar se tiče ta mladega Slomška, odraslega Slomška, sem zdi, smo imeli ene 3 ali 4 snemalne dni. Pol je bilo pa intervjuji, imaš to ene par terminov, da vse intervjuje poloviš. Pol so bili te pokrivni kadri, ki so bili tudi enih 5-6 snemalnih dni za to, kar so intervjuenci govorili, da smo pokrili čez. Okvirna zgodba, kak dan zahteva, tako na koncu se mi zdi, kar ene 20 ali pa 25 snemalnih dni za en tak film. Kjeri so krajši, kjeri so daljši, moče je še kak dodaten bil, ki bi bil čist kratek. Za animacije moraš posneti torej to osnovo, da smo potem prerisali.
ekipa je pa bolj kot ne bila zdaj moja studijska ekipa, torej mi smo zdaj že kar studio, ki ima 15 rednih članov in to pomeni, da smo bolj kot ne ta film vzeli za svojega in ga poskušali umestiti v naš urnik tekom teh 2 let, ki je nastajal in znotraj tega se je pač ekipa, ponovac jaz bil za kamero, režiserji so se malo menjavali, tako sem rekel, da so 4 režiserji, in tudi, kar se tiče drugih članov ekipe, od kostumov do rekvizitov, statistov je bilo tudi ena kupica, nekdo se vse pojavi v filmu čisto na koncu. Zdaj nimam čisto prave številke, ampak tako vsega skupaj pri filmu mislim, da je več kot 300 ljudi sodelujočih, ki so na nek način pomagali, da je ta film nastal. Tako da 300 ljudi je pa že kar. To veliko, ja. Ja, to pa je ogromno. Kaj pa glavni igralec, kako ste ga izbrali? Ki igra Slomška. Ja, ki igra Slomška. Torej, Robert Dragar igra tega Slomška, ki se moče največkrat pojavi kot Slomšek, čeprav sta v filmu so še 3 drugi Slomški. En je novorojenček, eno je potem 15-letnik, eno je pa potem tale Dejan, ki je igral za animacije. Ampak Robert je bil tisti, ki je moče se največkrat skozi film pojavil kot odrasel Slomšek. Zanimivo je bil v naši bazi, naš producent Alen je takrat iskal, koga bi uporabil za to. On je drugačen pevec iz ene skupine in zanimivo, da je bil v naši bazi in je bil takrat tudi pripravljen. Vem, da smo mogli malo okoli frizure prilagoditi takrat čist prvič, ko je igral. Pol za naprej je bil že v redu, ampak tako se mi zdi, da je tudi on zelo se poglobil v ta lik, se mi zdi, da mu je zelo prirasto k srcu, kljub temu, da ga prej ni ful poznal. Je pa potem tekom snemanja ugotavljal, kaj vse ga navdihuje pri njem in to je tudi en način tako evangeliziranja, da ljudi, ki mogoče ne vejo veliko o vsebini, potem tekom snemanja ugotavljajo, da v resnici pa se lahko naučimo kaj iz življenja teh ljudi. Sveta vera bodi vam luč, materin jezik pa ključ, ne? In tako širiti to še naprej. Tudi glasba je čudovita, ne? Ne moremo brez, da ne bi omenila glasbe. Mariborčan, moram, če sem že v Mariboru, moram omeniti, da je to naš Mariborčan Tim Žibrat. Tu je imel pravzaprav 3 termine za glasbo, torej enega je en sklop, torej mladi igrani Slomšek, drugi sklop, torej ta, ki je gospod Frank, ko se je dogaja leta 48 in oba dva ta sklopa je tako malo različno, na različnih tajmingih tudi delal, potem pa, ko je bil enkrat celoten film končan, je še naredil glasbo za celoto in tam se mi zdi, da tako večkrat glasba najbolj v spredje stopi glih v tej okvirni zgodbi, kjer je tako največ časa, da res sam poslušaš glasbo, ampak glasba vsekakor človeka čustveno najbolj močno lahko potegne v zgodbo in tu vedno damo dovolj prostora, da odsluži svojo nalogo. To je tudi Slomšek zelo dobro vedel, zato je tudi pisal pesmi. Tako, ene pesmi potem malo spremenil, da niso bile tako kvantaške, kot bodo gledalci videli v filmu, reče gospod Granda, ampak zelo pametni v resnici bil ta Slomšek, da je znal premislil, da mogoče ni dobro prepovedovati stvari, ampak jih sem malo spremeniti, da so malo bolj lepe in potem bojo ljudje to naprej uporabljali, pa se sploh ne zavedali. Ja, zelo dobro. Torej, film je imel svojo kino premiero, doživel lanskega novembra 2022. Zanimivo, da prav kino, to je prav tako filmsko sedaj že sledi. Ja, končno smo torej na neki taki dolžini, da lahko dejansko se s kini pogovarjamo. Zelo težko je bilo, pa še zdaj delamo kakve filme, ki so krajši in pač ne moreš se s kini pogovarjati za polurni film. Včasih pač finance omogočajo samo kakve polurni film. Tu smo pa res imeli to priložnost, da smo šli do 1,5 ure, kar je za kine čist ok, taka dolžina, kot jo vsak v kino pričakuje. Novembra lani smo torej imeli neko tako premiero, potem pa se je predvsem začetek tega leta po celi Sloveniji ta film začel širiti preko majhnih kinov in na začetku so bili tako eni zelo pazljivi, pa se ne vemo, če bo kdo prišel to gledati, pa dejmo samo eno projekcijo, pa potem se je ta drug končno odločil, pa tretjo pogumo.
pol pa, ko se je videlo, da dejansko je publika za nek tak film, so se pa še eni javili, pa še drugi javili, pa še tretji javili in je pač res po celi Sloveniji, po vseh teh malih kinih zaokrožil ta film, sicer v tekom parih mesecev, ker preden so dobili eni pogum, pa videli, da ta publika dejansko obstaja, ki si želi takih filmov, je malo trajalo, ampak smo na koncu dosegli kar lepo številko, okoli 5000 gledalcev v kino, tako da za slovenski film je to čist lepo, ni to sicer hit, a ne, ampak glede na to, da je naš marketing bil praktično samo po župnijah in to je bilo to in nobenega denarja ni bilo v marketingu, se mi zdi, da smo kar dosegli to, kar smo si želeli, da pride do teh ljudi, ki bi res to radi pogledali. To je za prvi film, ki je bil vaš v kini. Tako, tako. Ja, ja. Ja. Kdaj bo naslednji, sploh težko rečem, ampak predvsem je ta dolžina res problematična in pač tok drag medij, kot je film, torej sam naj si gledalci predstavljajo 300 ljudi plačati, pa če vsakemu daš, ne moreš mu dati 1 evro, a ne? Seveda, ne. Pol bi stal 300 evrov, najbolj što mu treba, ki je veliko več plačati, pač nanese res na veliko in pač upajmo, da se bodo odpirale priložnosti za naprej in da bo kino še vedno neka taka opcija. Sicer, ni zdaj to, da pač samo kinofilmi so vredni filmi, a ne, pač to je ena distribucijska pot. Je pa mogoče res fajn gledalce spraviti v kino, sam zato, ker bo takrat res pozorno gledal uro in pol. Sami vemo, da pač, ko enkrat gledamo film na telefonu, moče prvih par minut gledamo, pa bo nas pa kaj zmoti, pa tam juha vre in je konec filma. Ja. In pri tem filmu Srečen bo čas je še kako pomembno, da res vzameš tisto uro in pol in ga skoncentrirano pogledaš, ker potem šele brez reklam, ne? Torej, na naši televiziji sedaj ne bo reklam. No, tudi, super, ne, super. Tako da ni vmes teh motilcev. No pa tudi na Sloveniji eno so ga predvajali. Ne? Tako, končno. Torej, letos na začetku novembra se je tudi predvajal na Radio Televizija Slovenija. Se trudimo, da pač pride ta film do čim več ljudi po raznih kanalih. Mi je pa ena izmed zelo dobrih stvari pri takem filmu, da je omogočen ogled pol tudi na YouTube-u, da res lahko prije do kogarkoli. No, to je res tako široko grudno. Tako, tako, da na začetku poskušamo narediti te neke malo bolj ekskluzivne projekcije, da pač ljudi res probamo, gledajte, tu je en film, ki si ga morate ogledati z polno zavestjo, pol pa, da pride to sporočilo čim širše, pa ga je treba tudi narediti dostopnega, pa ga ne pospraviti na neke police. Mi nobenega denarja pol več ne moramo služiti od takega filma, če ga prodamo kje za kakih 100 evrov, za kako prvico za predvajanje, je to, ampak brez veze, se mi zdi, da je bolj pomembno to, da prije do gledalcev, kot pa, da bi zdaj nek potencial, da bomo pa moč čez 2 leti neki distribucijski mreži uspeli prodati. Konc koncev gre to za slovenski film, ki ima nek svoj namen domoljubnosti, da gledalce sooča z našo zgodovino, da nas spodbuja k temu, da imamo Slovenijo radi, da hodimo na volitve, da se trudimo sprejemati pametne zakone. To je vse povezano s tem. Pač, če imamo radi Slovenijo, bomo za njo delali. Če imamo radi Slovenijo, bomo v Sloveniji delali, bomo slovenske davke plačevali. Tako, lahko bi debatirala tudi o tem, ampak je pomembno, da če že komentiramo in smo kritični do Slovenije, slovenske politike, da tudi doprinašamo v Slovenijo in slovensko blagajno denar in to s tem lahko potem naredimo Slovenijo boljšo. Ja, in vidno tako lahko Slovenija uspeva naprej. Tako. Ne? Zdaj, David Cipoš, torej ti si kot ustanovitelj studija Cipoš, koliko let sedaj že delujete? To je tako težko reči, ker nimamo nekaj ustanovitelnega dne, ampak jaz se pravzaprav s tem ukvarjam od konca srednje šole in mi ni vmes neke, tak, da bi rekel, večje prelomnice. Mogoče, da sem leta 2018 zaposlil prvega tako malo bolj uradno, pa potem 2019 še koga, pa tako smo potem kar rasli in da se v zadnjih letih res stvar sistematizira v tako zadevo, da ji rečeš, da je to neka firma. Ampak za me je to vse tak ena pot, pač... Poslanstvo bi lahko rekel. Ja, gotovo, ampak ni mi neke večje razlike, koliko
čutim do svojega dela od, ne vem, leta 2012 ali pa 2013, ko sem delal minutke za svetopismo s Čušinom, pa do danes, ko delamo večje zadeve. Vse skupaj se mi zdi, da ima eno tako zelo linearno rast, kljub temu, da se zdi, kot da smo ustanovljeni tako kot firma samo v zadnjih nekaj let, ampak tudi prej sem imel ene sodelavce, ki so še vedno z mano, samo da smo zdaj mogoče malo bolj uradno povezani še prek kakšne zaposlitve, takrat smo pa mogoče šele začeli sodelovati. Zdaj pridem te povprašam še malo o projektih studija. Še se vrniva malce nazaj k srečen bo čas. Mi lahko izdaš morda kakšne zanimivosti, ki so se na snemanju dogajale, kar bi lahko našim gledalcem malce sedaj popestrila? Se je kaj takšnega, ne vem, zanimivega, smešnega, nevarnega zgodilo? Ah, ja. Ena zadeva, ko nas je malo motla, to mogoče ni glih smešno, ampak je recimo takrat, ko smo delali v planini tale igrani prizor, ki se dogaja na Ponikvi, ne, torej leto 15, smo snemali seveda tudi zvok, a ne, ker moraš pri igranih filmih snemati tudi zvok. In ravno tisti teden občina je tako že čakala leta in leta, da bodo obnovili tisto cesto tam zraven. Ampak končno tisti teden so dobili odobritev, da začnejo vrtati in ropotati z enimi stroji, tako da je bilo pol kar tako, stop, dajmo še enkrat, začel je vrtati in pol čakamo par minut in pol, aha, glej, imajo malco, dajmo hitro snemati, tako pač neverjetno je, kako se to lahko v enem nekem kraju, ko sploh si ne bi mislil, da se bo kaj dogajalo. A glih, tisto poletje so pa imeli srečo, da so sredstva bila odobrena in so začeli delavce delati. Ja. Tako da kakve take zadeve se zgodijo, ko te takrat bolj ko ne jezijo in si sam pod stresom, na srečo je bolj to čez leta samo še zabavn spomin. Incident z tistega časa, ja. Zdaj, na naši televiziji smo si lahko tebe že ogledali veliko filmov, torej o Francu Xaverju Mešku, in še ostali se gledalci vejo, veliko filmov. Je res, da v bodoče pripravljate tudi film o Magdaleni Gornik? Tako je, res je. To je bil kar en poseben izziv, zdaj je trenutno v postprodukciji. Zadnje kadre še malo montiramo, glasba se začenja pisati, zvok obdelovati. Smo tako daleč. Računamo, da bi bila neka premiera ob obletnici njene smrti, ki je konc februarja, tako da upajmo, da bo takrat film končan. Gre za ene 35-minutni film o njenem življenju, ki ima spet enih par zanimivih novih pristopov. To so vsekakor filmi, kjer damo vse talente in vso strast v njih. Zato nas tudi velikrat dost stanejo in porabimo vse ali še več. Ampak animacije bojo zelo zanimive, kar malo next level, kot bi rekel, od tega, kar smo v Slomško delali. Igranih prizorov je kar ena kopica. Mislim, da bo dve igralki igrata Magdaleno. Ona je bila na nek način sodobnica Slomšku. V podobnem času živela, tako da bo film, ki bo gotovo nagovarjal veliko ljudi z osebo, ki pa marsikoga, vsaj tako sem jaz jo doživel, čisto na začetku, ko prebere njen življenjepis, lahko malo postavi na stran, oh, to je pa ta čudakinja na nek način. Je bila posebna. Zelo posebna je bila. Zdaj, ko je šla skozi naše roke, nam je pa kar všeč ratalo. Zdaj pa je všeč. Vsi svetniki imajo svoje takšne zanimive značilnosti, ker za nas navadne nesvetnike so malce težki za sprejeti. Kaj pa takšen, torej še to ostanima, morda tukaj sredstva finančna zbirate. Če bi nekdo izmed naših gledalcev morda rad kaj prispeval tudi k takšnim novonastalim projektom? Vsekakor. Jaz bi mogoče tule izpostavil en projekt, ki je trenutno tudi tik pred tem, da bo izdan. Gre za pravzaprav pionirski projekt o slovenski zgodovini v času in po času druge svetovne vojne. Posneli smo en kratek film, v pol ure dolg, igran, ki se dogaja v eni slovenski vasi, kjer
prvič v slovenskem filmu, v igranem filmu predstavimo, da zgodovina ni mogoče samo taka, kot je bila zdaj nam 70 let predstavljena skozi razne herojske partizanske filme, ampak da obstaja tudi druga plat, ki je bila pa zamolčana, ki je bila potlačena in o kateri marsikdo ne upa spregovoriti. Mi smo studio, ki si to upa spregovoriti, ampak to ne pride tako samoumevno, zato ker gotovo nam kaki viri financiranja zaradi tega uidejo. Na srečo smo tule zelo Bogu hvala podprti strani recimo zdaj ameriških naročnikov, strani Nadškofije Ljubljani, torej naročnikov, ki podpirajo tako sporočanje tega dela zgodovine. Zato se mi zdi v redu, da ko se ta film bo predvajal, najbolj bo to enkrat v začetku naslednjega leta, da se javi ljudje, ki bi bili pripravljeni podpreti pa en moče malo daljši film, ne samo polurni, ampak daljši film, ki res zaseže, poseže v ta del slovenske zgodovine in enkrat končno o tem spregovorimo in da ni to samo neka tema, ki jo predstavljajo knjige, ki jih je veliko in veliko pomenijo sicer, ampak tako kot smo se danes velikrat o tem pogovarjali, kako je film čustven medij, tudi mi rabimo človeške, osebne zgodbe, kaj se je dogajalo takrat v tistem času in da to spravimo v film za naslednje generacije, ker edino tako bojo res na enostaven način doble sporočilo. Glejte, v Sloveniji je bila kar ena velika škoda narejena po drugi svetovni vojni s tem, da se o tem ni smelo govoriti in da je bila zgodovina zradirana strani oblasti. Ja, močna tema. Ne? Tako da, če bi gledalci radi kaj prispevali, se lahko obrnejo na studio tako, Sipoš. Ne? Tako. Omenil si prej tudi Američane in v ta namrežo še, recimo, kaj o njih. Torej, gre za eno izmed največjih, če celo ne največjo katoliško televizijo v svetovnem merilu, ameriško televizijo EVTN, tudi Exodus za njimi sodeluje. Vi ste sedaj kot studio z njimi posneli koliko dokumentarnih filmov? Mi jim torej bolj ko ne pripravljamo igrane prizore za njihove dokumentarne filme. Oni recimo posnamejo intervjuje, posnetke iz tiste lokacije ali pa kaj tazga. Mi pa priskrbimo rekreacijo tistih dogodkov, ki so se recimo o katerih govorja. Ne vem, posnamejamo Faustino Kovalsko, kako je videla Jezusa in moramo prikazati ta čudežni moment. In tu smo se zdaj kar zverzirali v razno raznih čudežih, v snemanju dogodkov, ki so po celem svetu, ne samo neka centralna Evropa, ampak ki se dogajajo včasih v Mehiki, ali pa se dogajajo v Litvi, ali pa se dogajajo na Bližnjem shodu. In vse to posnamemo v Sloveniji, bolj ko ne, ali pa posnamemo kako puščavo, ali pa posnamemo kake prizore iz Svetega pisma. In za njih smo zdaj res posneli ogromno takih prizorov in tudi za naslednje leto smo veseli, da nadaljujemo z tem sodelovanjem. Delamo pa drugače tudi na eni seriji, ki je pa celoti v naši produkciji, torej da tudi mi posnamemo intervjuje, celo vsebino pravzaprav nosimo mi. In to je serija o evharističnih mučencih, ki smo naredili sedaj prvo epizodo, ki govori o Ignaciju Antiohijskem in Justinu Mučencu. Zdaj v naslednjem letu pa snemamo še tri dodatne epizode in Nadškofija Ljubljana je tudi pripravljena, da bo to prinesla na slovenski trg, torej da bomo podnaslovili celotno epizodo in jo naredili dostopno slovenski javnosti, kar se mi zdi tako res pomembno, da studio, ki trenutno veliko večino dela za tujino, prinaša nekaj nazaj v Slovenijo in da je tule Nadškofija tista, ki lahko to omogoča, se mi zdi zelo dobro, da ne ostane to samo v nekem tujem trgu, ampak da nekaj prinašamo tudi nazaj v Slovenijo. Odlično. Zdaj čas nam je že malo preganja. Veliko bi še imela spregovoriti o projektih, ki so prihajajoči ali so že bili, pa bova to pustila za kakšno drugo oddajo. Morda zdaj proti koncu samo še nagovorima naše gledalke in gledalce. Zakaj bi moral vsak Slovenec pogledati ta film? Ta film je pravzaprav namenjen za to, da se mi zavedamo, kako srečni smo lahko za to, kar imamo. Se mi zdi, da je to ena taka zahvala vsem ljudem, ne samo enemu Slomšku,
ampak ljudem, ki so pred tem delali za to, da smo zdaj tu v eni državi, ki lahko rečemo Slovenija, da govorimo o tem jeziku, ki rečemo slovenščina. In da je tudi naše poslanstvo k temu, da to ohranjamo. Da se niso naši predniki trudili za brez veze in da bomo zdaj ga malo ful kulali naprej. Mm-hmm. Pa je v redu, sej, dokler se zavedamo, da je pač to sam en taki mali drobec našega besednjaka v redu, ampak da beremo slovensko, da se trudimo za to, da ohranjamo Slovence pod enim imenom. In da po eni strani tudi ni vse enostavno in da se kdaj trudimo za kako reč, ki ni sam nam v korist. In da se moramo truditi za stvari, ki so širše koristne in da bojo mogoče šele dve generacije za nam rekle, v redu, da ste ohranili naš jezik, da ga lahko govorimo, ali pa v redu, da ste prinesli to zgodbo v Slovenijo, ker če ne bi bila mogoče pozabljena. In samo 2 milijona nas je, tako da moramo še posebej paziti. Ja. David Cipoš, iskrene čestitke za tako bogato delo, ki bo ostalo nam in naši Sloveniji za vse prihodnje rodove. Jaz se ti na tej točki najlepše zahvaljujem. Zahvaljujem se ti tudi v imenu naših gledalcev, v imenu cele Slovenije za tako pogumno delo, ki ga opravljaš, da si upaš pokazati, da si kristjan, da si upaš pokazati, da ti je pomembno do naše Slovenije, da ti je pomembno, da smo ti mi Slovenci, tvoji sorojaki pomembni in da se dotikaš duš na tak način, da v njih zbujaš to Božjo ljubezen, ki jo tudi hočeš ravno s takšnimi filmi, s tvojo prekrasno fotografijo, z videom, glasbo in vsem ostalim prinesti v naše srce. Tako da hvala lepa. Hvala za povabilo. In se vidimo ob naslednji priložnosti. Seveda. Tako. Naše gledalke, naši dragi gledalci, jaz se vam zahvaljujem, da ste bili z nami. Nikar ne pobegnite še od ekranu, ostanite z nami. Ponosni bodite, da smo Slovenci. Skupaj moramo držati, edino tako bomo obstali in bomo ostali močni in trdni tudi v naši veri. Hvala lepa, da ste bili danes z nami in nasvidenje do prihodnjič.